V prostorih glasbene šole Karol Pahor Ptuj je ta teden za mlade glasbenike, ki imajo osnovno ali napredno glasbeno znanje in jih zanima igranje popa, roka, džeza, mjuziklov, klasične glasbe in še česa v različnih glasbenih zasedbah, potekala poletna šola glasbenih skupin. Vsako leto dobro obiskana poletna glasbena šola poteka v organizaciji glasbene šole Instrumentalko s pomočjo drugih zavodov ali društev. Letos je soorganizator Center interesnih dejavnosti. Namen enotedenske šole pa je seveda ustvarjanje glasbe. Poletna glasbena šola je namenjena v prvi vrsti mladim glasbenikom, tako tistim, ki se v bistvu učijo igranja v bendih, kot tudi klasičnim glasbenikom, potem pa ta dva svetova nekako skup združimo, no? Ampak v osnovi so to bendi. Zaradi velikega števila prijavljenih so mlade glasbene navdušence razporedili v tri glasbene skupine. Letos smo se odločili, da bomo tri skupine naredili, torej formirali. Ena je mlajša skupina, potem pa imamo še dve starejši skupini in vsaka skupina se je nadela tudi svoje ime, tako je to v pravem svetu rock'n'rolla in obeta se odličen koncert. Kaj vse ste naštudirali? Naštudirali smo, mislim, da smo naštudirali 20 skladb in prav toliko tudi udeležencev, torej 20 za 20. To so balade, počasne skladbe, hitrejše, rock'n'rolli, rock, pop, celo en metal komad igramo, imamo razne glasbenike, ki poslušajo vso glasbo, bi lahko rekel, in to je super in je zelo pohvalno, da se znajo skupaj združiti, se nekateri vidijo prvič in na koncu poletne šole postanejo odlični prijatelji. Čez teden je šolanje glasbenikov potekalo v glasbeni šoli Karol Pahor Ptuj, kjer smo otroke na vajah tudi obiskali. Glede na izkazano navdušenje za igranje v glasbenih rock skupinah, pa se nam tudi po mnenju vodje za prihodnost rock glasbe v našem mestu ni treba bati. Prihodnost bo lepa, kar se tiče ptujskega rock'n'rolla. Se mi zdi, da se spet sliši iz garaž bobnenje in gromenje raznih bendov. Mislim pa, da mi tudi k temu pripomoremo vsekakor, zato ker imamo kar nekaj glasbenikov tako na poletni šoli, kot tudi v glasbeni šoli Instrumentalko. Vem, da ci dodelajo tudi te stvari dobro, ne? In jaz mislim, da se res ni zabati.